Pozdravljeni danes v oddaji Merkaba Navdih, danes sem z vami Tatjana. Začutite danes vibracijo sreče, kako se aktivira v vas, da lahko spustite v sebi to samo sabotažo ali pa samo obtožbo. Samo sabotaža pomeni, če se bojimo svojih lastnih sanj. Želimo si z vsem srcem, ampak nekaj nas ostavlja, da ne moremo priti do teh ali pa uresničiti teh sanj. To je v večji meri strah pred neuspehom. Lahko da je to blokada kot majhni otrok, da vam je kdo kdaj rekel, s tebe pa nič ne bo, ali pa ti pa tega tak ne zmoreš, ali pa ti si premajhen za to, karkoli. Ali pa ti nikoli ne boš tega zato, ker si bolj debelušen, pa si si želel biti kot atlet, pa ker si bil kot otrok malo bolj bucka, zdebel, pa ti je nekdo rekel, ja, si ti tega tak nikoli ne boš, ker si itak predebel ali pa karkoli. To so te rane, ki so nastale in v nas se aktivirala ta samoobtožba, da smo mi to svoje sanje z strahom prekrili. Kako sploh vemo, da se bojimo svojega uspeha in si ustvarjamo blokade tako, da zavlačujemo z potrebnimi koraki, da predstavljamo naloge bom že ali pa sej že bo, iščemo izgovore, krivca, on je kriv za to, ker jaz ne morem tega, tista stvar je kriva, da jaz ne morem zdaj tega narediti, karkoli, vedno najdemo krivca, iščemo izgovore, da ne moremo zaradi tega pa tega, vedno je neki izgovor, to je že kar v mislih, kar pride, zato ker naš um je že navibriran na to vibracijo in pritegnemo tisto. Ko pa mi začnemo drugače, ok, kot otrok sem sanjal, ko bom velik, da bom imel takšen pa takšen avto. In tvoje sanje se niso uresničevale v to smer. Avto imaš, ampak ne tistega željenega. Res, da se okus in želja spreminja, ampak nekje v tebi tli, da bi bil, da bi recimo, ko bi imel ti takšen avto, se bi začutil v sebi uspešnega, ne da bi ti počutil svojo, da bi to uspešnost čutenja pokazal na zven, pa se bi kazal na zven, da si uspešen, ampak enostavno v sebi potrdiš samemu sebi, da si uspešen, da ti to zmoreš. In če imamo mi preveč teh vzorcev na vlak obsojen kritiziranja iz preteklosti ali pa iz našega otroštva, nas to tako močno pokrije, da začnemo biti samo obtožni do samega sebe. In to je največji meri strah pred uspešnostjo, in nekako vedno odlagamo neke stvari. To se kaže skozi našo šolo, skozi izobraževanje in pol tudi na delovnem mestu ali pa pri našem kreiranju, ustvarjanju, kar si želimo. Če teh blokad ni tako močni, da so neke samo male rane, ranice, je človek uspešen, ta človek vibrira to srečo v sebi, zato vidite ljudi, ki so srečni, nimajo veliko, to ne pomeni, da imaš materialno vse, da imaš najboljšo hišo, najboljši avto, da si poročen, imaš otroke, imaš hišnega ljubljenčka ali karkoli, to ne pomeni, da imaš to vse, si lahko tudi srečen. Lahko pogledate naokrog, kako so eni ljudje hvaležni, zadovoljni za tistim, kar imajo, zato ker znajo sprejeti in uživati v tistem, kar trenutno imajo. In pol se jim pot odpira enim bolj, enim manj, pač eni ne iščejo večje sreče, veselja, so zadovoljni za tistem, zato ostajajo v neki tistem okolju, v tistem. In nekako življenja, mislim, obdobje življenja preživijo v tistem njihovem luksuzu. Kaj je za njih luksuz? Je pa druga stran, eni pa ta luksuz imajo večji, recimo, v sebi to. In iščejo poti in gradijo srečo
na večje stvari. Zato se jim tudi začne bolj odpirati, so bolj uspešni v službi, imajo dom točno takšne, kot si ga želijo, vozijo takšen avto, kot je jim všeč, ne tistega, ki je zdaj v najboljši predstavljen, da si nekaj, če voziš po najnovejši modi ta avto ali se oblačiš po najnovejši modi. Lahko je, lahko pa ne, ampak voziš točno tisto, oblačiš se točno v tisto, kar si ti želiš. Lahko to, da tudi slediš trendom, istočasno zajameš to, da slediš trendom, lahko pa izstopaš čist iz tega trenda navzven, da ne se oblačiš po najnovejši modi, da ne voziš avta po najnovejši modi, da si hišo zgradiš ali dom, ki je izven modernega stila, ki je trend zdaj, ampak si ti vseeno srečen. Zato ta obsodbe, te izgovori ali pa te, da iščemo krivca v nečem, nas odmika od naše sreče. Zato začuti v tem trenutku vibracijo sreče, da jo lahko sprejmeš, da lahko naredi spremembo. Zdaj, nečesa. To ne pomeni, da si greš, da lahko avto kupiš, če nimaš denarja, ampak lahko narediš spremembo v nečem malem. Da pospraviš svojo sobo, da urediš recimo dnevni prostor po svoji želji, si ga olepšaš, da si posadiš eno rožo, ki si jo že od nekdaj želel, pa si jo videl, se bo pokazala priložnost in nekako boš prišel do te rože, tudi če nimaš denarja, bo ti jo lahko kdo podaril, lahko ti bo kdo prinesel, ali pa enostavno nekaj se zgodi. Zato imejte pozornost, da vibrirate v tistem, kar si želite, da se to poveča v vas. Kako prenehati z tem samoobtožbo, sabotiranjem samega sebe, da se zaviramo. To je enako, zelo rad ješ čokolado, bom rekla zdaj kraš ledenko, pa ti jo nekdo podari, ne bom zdaj, hvala lepa, ne, tisto, ker od, ne, zdaj ne rabim, mislim, ali pa tisto, ko znatušam, hvala lepa, glej, to pa manj rad, veš, kak si me zdaj razveselil, in to začneš vibrirati in pol bistveno osrečiš sam sebe in s to, ko osrečiš sam sebe, osrečiš vse okrog, tisti pač, ki je okolje, tudi živali to zelo močno čutijo, našo vibracijo sreče, to prav vidijo, se kar, ko so oni zadovoljni, se kar predajo, se vržajo na hrbet in se predajo tej energiji, zato ker je to nekaj najlepšega. To najbolj pokaže muc, pes, tudi kakšna druga žival, ampak tega, če ne opazujemo, tega ne vidimo. Tudi konj se vrže na hrbet in nam pokaže sprejemanje to sreče, radosti, veselja. Kako prenehati s samo obtožbo, sabotirati samega sebe je, da bodite zavestno čuječi. Kako to bodi zavestno samo čuječ? Da opazuješ, kaj se dogaja okrog tebe, ampak ne samo okrog tebe, v tebi, da veš, kakšna čustva so v tebi, kakšne misli so v tebi, da se to da se tega zavedaš in ko pride zavest, aha, jeza, zdaj je žalost, zdaj je neki nemir, se zavedaš, ampak pol, kaj pa ne naredim s tem? In začneš, ko ti tak razmišljaš, se začne iskati rešitev, te vleče v višjo vibracijo in nekako se krepi, to lahko zdaj med oddajo probate, da začutite v sebi to čutenje, kako lahko vibrira v vas sreča, da ste enostavno srečni, brez da se vam je karkoli zgodilo, ampak ste srečni nasmejani. V vas je prav tisti nasmešek, ko se žari vaš obraz in pol ne si dovolite, da vas pokrije, če vas kdo vidi, je kaj se pa ti brez veze smejiš. In pol tisti mrki obraz ponovno naredimo in naše veselje, sreča gre potem spet v tiste stare vode, v staro zamazano blato in se ponovno povaljamo in težko pridemo in smo vedno umazani, nikoli čiste. Zato, ko se ti tega zavedaš, začneš iti v tisto
lepo čisto vodo, sveži zrak, lepa oblačila, prijeten dom. To se ti začne vse ustvarjati, to ustvarjalec si ti sam. Okolje ti samo pokaže in ti pomaga, ustvarjalec pa si ti sam. Pa spoznajte svojo resnično jezo. To je tisto, ko te nekaj močno aktivira, tisto tvoja jeza. Kaj je tista jeza, ko tebe aktivira, da narediš korak naprej? Ali pa jeza, ki te porine korak nazaj? Ko začneš o preteklosti, pa si jezen, pol pa kar misli o vsem, kaj in kako in kdo, kaj. Namesto, ok, jezen se ne boš, zdaj pa grem to narediti. To je tista jeza aktivnosti in to uporabite, da se vi zavedate te jeze in grete narediti. In pol ni samo obtožbe, ni več sabotiranje samega sebe, ampak začneš enostavno delati korake. Pa nehajte ustvarjati dramo in komplicirati. Ko nekdo nekaj reče, iz tistega že tako je zgodba, drama in začneš komplicirati. In pol to vibriraš in pol resen pride prava drama, prava komplikacija in pol ustvariš bistveno komplikacijo, največjo samemu sebi, misliš pa, da si škodo naredil drugemu. Ja, največjo škodo si naredil sebi. Zato si dovolite, da vibrira v vas danes sreča. Vprašaj se, kako dolgo še želiš biti nesrečen do smrti ali samo ta trenutek. Na tebi je odločitev, kako boš se odločil ne včeraj, pa ne jutri, pa enkrat že, ampak zdaj. Odloči se za srečo zdaj. In ko se ti odloči za srečo zdaj, se v tebi aktivira. Samo začutite to vibracijo sreče, kar nekaj, kar neka radost, veselje. Okrog srca začne biti taka toplina, vaše grlo se sprosti, kar začnete neke stvari govoriti, ki jih mogoče nikoli ne bi izrekli. To se pravi, se je vaš prostor odprl, da lahko komunicirate. In če tega ne zmorete, da vidite, ka imate neko, kar nekaj prije neka misel, pa vas spet odmakne, si dajte priložnost in lahko pokličete nas, da vam pomagamo skozi terapije, podporo, pomoč, svetovanje, karkoli, zmoremo in znamo, vse bomo vam nekako skozi sebe lahko pomagamo, da vam odpremo, naredimo odmik in se pokaže, da zavibrira v vas tisti srž, sreče ljubezni za dobro življenje. Na nič 90 7 7 8 5 vsak dan od 9 do 24 ure. Lahko pa tudi pošljete SMS na 3900 z velikimi črkami astro sreča, da se vam naredi terapija in pa aktivira podpora. Nekje sem prebrala en bom rekla vers ali pa se boste končno sprejeli takšnega kot ste in postali svoj najboljši prijatelj. To se pravi, da začnete sprejemati sebe točno takšnega kot ste. To je Kali Gibran, pesnik, govori tako, Bog je dejal, ljubi svoje sovražnike. In tako sem ga obog In takoj sem ga obogal te začel ljubiti sebe. To se pravi, ko ti začneš ljubiti sebe, ne vidiš več sovražnika v sebi. Mislim, bistveno ne vidiš več v ljudeh sovražnika. To se pravi, začneš ljubiti sebe in ne vidiš več sovražnika in ni več te samo obtožbe, nekako se odmika strah. Tvoje življenje postaja bolj srečno in največji izziv leži v globini čustvenih ran in v samopodobi. Mi kot človek izražamo svojo samopodobo nazven. Tako kot mi vibriramo v sebi, tako se kažemo nazven. Če smo mi strahopetni, to tudi druga stran začuti. In včasih, če rabijo človeka v tisti situaciji za pogumnega, ne bodo te vzeli recimo v službo, če rabijo bolj pogumnega kot strahopetnega, obogljivega. Čustvene rane, to, če si preveč čustveno občutljiv, te lahko mogoče odvrne od zelo
tiste službe, ki si si jo vedno želel, zato ker ti vibriraš v sebi strah, neko čustvo te pokriva in ti daje točno vedeti, da lahko ti to čustvo odpreš, pogledaš, pozdraviš in ti lahko v svoje življenje privabiš tisto najboljše skozi tisto delo, službo, odnos, dogodek, življenjsko situacijo, karkoli pritegneš. Zato dovolite si, da nekako si postavite vprašanje, kako dolgo si želite trpeti ali pa biti nesrečni do konca življenja v tem, kar se vam dogaja, ali si želite vsaj malo radosti, veselja in spomnite se teh občutkov, ker nekje v vašem spominu je tiste del, ki ste bili nekoč veseli, ste se veselili, bili radostni, bili ljubljeni, bili zaželeni, bili hvaljeni dobrih del ali karkoli, začutite ta občutek, se bo v vas ponovno aktiviral in to je tisto aktivator za vašo srečo, zato bodite. Če vas nekdo zelo močno jezi, je največji aktivator in proti otež ali pa proti strup, da se mu nasmejite sproščeno. Ne tisto, se bom nasmejal, da ga bom še bolj podkuro, ampak resnično iz vas mora izvirati ta nasmeh, sreča in ta sproščenost in se pol ta negativnost se razblini, odmakne od vas. Zato to lahko vadite tudi doma pred ogledalom, ali pa kjerkoli, ko ste v družbi, ali pa do tistih ljudi, ki ste bolj odprti, ki lahko vse bolj skomunicirate to, kar vas teži, lahko vadite ali probate skozi to, boste videli, to je prav zabavno, na konci pride prava risanka živosti, kar vse v vas je. Zato si dovolite biti srečni, veseli, radostni. Če pa tega ne zmorete, pa smo mi na voljo, da vam pomagamo skozi naše terapije, na svete, podporo na 090-77-85 ali pa na SMS 3900 Astro Sreča plus vaše ime. Za samoobtoževanje vam je največja pomoč, da se osredotočite na to, kar še niste. Ne tisto, kar ste že, ampak tisto, kar še niste. Če vas je strah vašega samouspeha, se osredotočite na svoj uspeh in boste videli, da v vas je tisto, kar še sedaj niste odkrili. Zato bodite v vibraciji sreče, zadovoljstva, radosti in veliko se smejte. Hvala in nasvidenje.